Lijep pozdrav iz Music Maxa. Danas bih vam rad predstavio Fishman, Ojačevalac Sincer Performer. To je najnoviji predstavnik akustične serije Ojačevalca, proizvodjavca Fishman. Gre za njihovo najmoćnejšu izvedbu, 180 W in 3 zvočniki. Niskotonski 8-inčni, srednjetonski 5-inčni in visokotonski z premerom 1 inče. Posebnost tega ojačevalca je, da je B-amplified, to pomeni, da posebno ojačevalc napaja nizkotonski zvočnik, srednji in visokotonskega pa drug, kar se seveda še doda k njegovi čistoči in moči. Predvsem zelo uporabna funkcija na odru je, da ima vgrajen tilt back. To pomeni, da lahko naslonemo na odru kot monitor in nam tako odlično služi za zvočno sliko in lažje igranje. Nudi nam dva kanala, ki imata kombinirane vhode, se pravi klasični kitarski ali mikrofonski kabel, lahko priključimo na njega. Kdor uporablja za ozvočevanje akustičnih inštrumentov kondenzatorski mikrofon, se bo razveselil Phantom Powerja, ki seveda napaja ta mikrofon. Na vsakem kanalu imamo tripasovni equalizer, reverb za malo dimenzije, ter chorus, flanger, phaser in ostale modulacijske efekte, ki jih lahko preklapljamo tudi z dodatnim foot switchom. Vsak kanal ima tudi izhode za mešalno mizo, balansirane, kar bo razveselilo vsakega tonskega tehnika, da vam bo lahko nastavil odličen zvok tudi pred odrem. Ena kratka demonstracija, mogoče parih efektov na ojačevalcu, se pravi najprej samo reverb oziroma brez reverba. Malo modulacije. Ena odlična lastnost tega ojačevalca pa je tudi njegova teža, ki ne presega 13 kg, se pravi je zelo priročen tudi za prenašanje na vaje in na igranja. Pridite v Music Max in ga probajte.